gospodi reporter Milan Semponu, ono naslijedi resnice. Danes sem na Mariborski općini, oziroma sem na poti na Mariborsku općinu pred vhodom, pravzaprav, kaj ti sveda treba je razčistiti to zadevo, perečo zadevo z visokimi cenami ogrevanja, najvišjimi v Sloveniji, ki jih imamo v našem mestu, in napoten sem po stopnicah na zlo... Ja, Tonček! Servus! Kaj te sam zavez, nemaš? Ja, uvod delam, ne, moram posneti to, ne. Kaj te? Prišel sem malo vprašati glede tega ogrevanja, veš? Kaj si videl ti to? Ja, materno. Kam to gre, ha? Kam to sploh vodi vse skup? Tak mi ja, rešujemo elektriko, da? Ja, kak to misliš, Tonček? Ma tu dolje eno vtičnico zašmulcalo. Pa ova z dokumentov, tu si je neko kitajsko smrekico, toto veš, ko vse dela, ko poje, ko sveti, ko kavo kuha, vse je vštekala not, pa sam bzzz, pa se sam skadilo. Skadilo, Tonček? Ja, tako majste reče. Skadilo se je koji starega lignja vun. Priz malo dol, mi ja tak se vema, kam boš gor hodil, tak ja, ti ne vem nič. Ja, dobro, imam še 5 minut časa, Tonček, pa grem s tabo ja, da vidim majstera, malo pozdravim. Majster! Ne deri, seka imaš varovalko. Niva, imam pa fazn prifer. Fazn prifer imam 5 komadov, varovalko rabim. Zdrav, majster, dober dan. Koga znajdo? Kak se, dolgo nismo videli, kak ste, majster? Pa ne, na mi če viš da elektriko, delam tu rabiš mir, kaš mi sveto ti? Ali hoče, da se jaz zasvetim? Je varovalko, treba menjati, treba da najde luči. Če je stih bil v dozi. A, Tonček pravi, majster, da imate vse informacije o včerajšnji ostavitvi direktora energetike in o najvišjih cenah ogrevanja. Okay, kak, Tonček, pravim, jaz imam vzdrževalca. Sedaj nisem jaz na nadzornem svetu. Tak je rekel. Ja, kaj je rekel? Ja, on je rekel, da lahko na obroke plačamo. Ja, no, kaj, tako se rekli, zjutraj v bazi. Za magusta plačeval ogrevanja, ko bi mogel na braču si jajca v bevandi hladit. Pa dobro, daj, nehaj, butl. Nehaj. Samo veš, kaj, zam ti jaz povejo, kaj je to. Ja, Tonček, daj. A kaj boš ti povedal? Posluša, majster, ker se mi tudi dan zjutraj rekli, poslušaj, da se boš kaj naučil. A ne rabiš, to ni bila tema za učit. To smo se mi samo privat menili. Jaz pa sem poslušal, če kaj je Slovenija energetsko samooskrbna, ko se o elektriki pogovarjamo. A da je? Pa, matero, vidiš elektrarne tu. Pa kak se meniš? Ja, tak ste se vi menili. Pa kak pri materni je lako Rus kriv svojim plinom? Kaj boš neho? Vi tudi niste nehali. Ne, mojih besed privatnih, prepoved imaš uporabljati moje besede. Pa kaj bo Rus kriv? Mislim, pa to se tak vleče, že veš od kdaj? Od junaka naprej, že? Od junaka? Ja, pa toliko je bilo, moj ata socialistični junak. Kulak, bebec, kulak, pa poglej enkrat. Vse sem gledal. Malek, velik grešnik si, Malek. Vse Tito je tudi bil Rus. A dobro, daj nehaj, no. Nehaj! Zdaj veš, če bi oni gori, glavni, veš koga mislim, bil pravi ded. Bi rekel, nema ništa, dobene podražitve nič, tak bo ostalo. Tako je rekel Joža, to ni majster, to je od majstra kolega, rekel. Jaz tak sicer ne razumem. Če bi rad bil ko Zoki, te bodi previden, da ne opolj joki. Zgini ven. Kom ven? Ven idi! Vun! Vun! E kaj ne vuni, če ne gadim? Grem te po pelinkovec, veš kaj pa pelinkovca požeremo tu? Kaj si nor, ti? Doliko, mama, 3 kvadrate, tu pa občine, dol hodi. Tako že malce rekel, ču neko blagajno ma nabavlja, kaj bo? Grem te po pelinkovec? Daj mirno. Ona v trgovini me tak poznala, mi hčerko že ponuja, ko hodim. Samo bolj sem pa hčerko videl, meseci da je 2 imela, pa je to ta eno pojedla. Daj oba vun, zginta vun, ita vun. Ita vun! Dobro, hvala lepa, majster Tonček. To ne sveš, nebo se biti, resnica ni pevica, vendar, marsikomu smrdi. Pinzi je, zaradi tebe nem dočako.